Kolikor je ljudi, toliko je tudi bolezni, težav in nadlog. In kolikor je bolezni, težav in nadlog, toliko je tudi različnih zdravnikov. Odslej jih lahko 24 ur na dan. Za nasvet ali drugo mnenje povprašate tudi v posebni specialistični zdravniški svetovalnici na internetu. Povprašajte Popove zdravnike v internetnem forumu na 24ur.com Popovi zdravniki. Pokrovitelj projekta Adriatic, tudi svojo svetovalnico o zdravstvenih zavarovanjih.